različnih klopi, da se malo preizkusijo v recimo nekem praktičnem obvladovanju take povprečnega znanja slovenščine. Torej, kaj je všeček za slovenščino? To je priznanje, da dobijo najboljši trije udeleženci pisnega preizkusa iz praktičnega znanja slovenščine. Ta pisni preizkus je zamišljen kot približno 15-minutna sestavina neke okrogle mize oziroma delavnice, ki se imenuje Dajmo priložnost slovenščini. Torej, ne gre zgolj za surovo obliko tekmovanja, ampak za neko pravzaprav širše razmišljanje o slovenskem jeziku. Ta prireditev poteka v različnih slovenskih krajih. Zaenkrat smo jo imeli v Beli krajini, v Semiču in v Novem mestu, zdaj v jeseni se obeta ta vsaj dve v Ljubljani. Poteka po različnih knjižnicah ali kulturnih domovih oziroma tam, kjer pač se najde prostor in kjer so vodstva oziroma organizatorji pripravljeni ta prostor in tehnologijo dati na razpolago. Udeleženci so pa vsi tisti, ki se pač prijavijo na oglas, vabilo, obvestilo, ki je kje v bližini in ki jim je dostopno, bodi si elektronsko, bodi si tiskano. In kaj se potem dogaja? Oziroma, kakšen je namen? Recimo, priklicati v zavest položaj slovenščine v Sloveniji in po svetu. Pregledati, kaj je o slovenščini zapisano v ustavi, zakonih, različnih predpisih. Seznaniti se z nekaterimi novejšimi jezikovnimi priročniki in preizkusiti, seveda, to praktično znanje v anonimnem pisnem preizkusu. To se pravi, da udeleženci zapišejo vsak svojo šifro, na kar po preizkusu zamenjajo liste med seboj in popravljajo neznan tekst, ki pod vodstvom strokovnjaka, ki komentira, ki pač rešitve predstavi, jih komentira in pokaže, na katerem priročniku oziroma kje se te rešitve lahko tudi sicer najdejo. To se pravi, da gre po elektronskih virih, predstavi tiskane priročnike, tako da dobijo udeleženci hkrati tudi povratno informacijo o svojih rešitvah in o možnostih, o verjih, kjer te rešitve so. Ob tem se po naših izkušnjah razvije živahna debata. Udeležence zelo zanima, zakaj je rešitev, ki jo on ima narobe, oziroma zakaj je prav, kaj je drugače prav, kako so še srečali v svoji praksi in tako naprej. Skratka, mislim, da se to lahko kar zelo raztegne. No, in mi s tem, kaj naredimo? Spodbudimo živi stik, ne virtualni stik med udeleženci. Jaz mislim, da tega manjka, ne, da zdaj seveda lahko vsako z elektronskih virov marsikaj dobi, da to dobi sam. Zanimivo pa je to tudi predebatirati in dve ure aktivno ozaveščati recimo svoje razmisleke o slovenščini. Ne? Vse to verjetno prispeva k neki pozornejši jezikovni zavesti. Torej, to je nekako ta osrednji namen. No, vprašanja tukaj so provizorična in ne bodo zmeraj tako lahka, samo vam moram povedati, da tudi s temi ni toliko, ni tako enostavno, kot tukaj izgleda. Ne? Za nas je enostavno za nesloveniste, odrasle, zunaj šolskih klopi, pa marsikdaj ni. To je vprašanje svoje slovnice, pravopisa, praktične stilistike, torej te vrste vprašanja.
številčnih, številnih, to je zelo narobe, o gospe profesor Mariji Borštnik, to tudi ni tako samoumevno, pisati, kako se piše mirna peč, tudi ne. Skratka, take reči so kar izziv in jih udeležence kar spodbudijo k debati. Zlasti, če se razširi, kako se pol velika začetnica uporablja in tako naprej. No, zdaj pa, kdo to organizira oziroma kdo je pri tem aktiven? Najprej Slavistično društvo Slovenije. Pokrajinsko, tisto, kjer se pač ki pripada kraju, kjer se to dogaja. In kaj naredi? Sestavi preizkus, razlaga rešitve. To ponavadi pomaga tudi kakšen mlajši jezikoslovec z inštituta, na prvem je celo Andreja to delala, a ne? In skrat tak, ki je tudi vešč prikazovati sproti jezikovne vere. Potem da Slavistično društvo te splošne informacije o položaju slovenščine, vodi razpravo in izdaja priznanja. Namreč najboljši trije dobijo ta priznanja, potrjena od Slavističnega društva. In če se jih bo do spomladi, do dneva materinščine, takih udeležencev s priznanji nabralo 20 do 30, bomo organizirali prvo nacionalno tekmovanje priznanja slovenščine. Ne? Zlati všeček za slovenščino. Dobro, kaj mora nuditi knjižnica? Prostor, sestaviti pač ta vabila, ki jih gredo naokrog, zbrati prijave, nuditi tehnološko podporo, in seveda čim bolj razbobna obveščati medije, ne, da se o zadevi tudi kje sliši. Kdaj so predvidena ta srečanja? Januar, februar, ob torej upočasnitev kulturnega praznika, tekmovanje pa marca, v počastitev dneva materinščine. Kaj jaz lahko zdaj tukaj naredim? Nagovorim predsednike in člane pokrajinskih društev, da razširite zadeve v svojem okolju in se po možnosti torej prijavite zaenkrat na moj naslov, da ste to pripravljeni organizirati. Ne? No, in potem pač bomo se dogovorili o datumu in kraju in se bo to lahko pri vas uredilo. Torej, jaz nisem jezikoslovka, zato bom potrebovala suport, vedno suport enega jezikoslovca in seveda iz lokalnega okolja slavista, slovenista, ki bo pomagal pri teh rečeh. Torej, dva prideva verjetno na srečanje in tretji naj bi bil iz okolja, ki bi nekako koordiniral vse ta potek dogajanja. Torej, to je tisto, kar sem jaz želela predstaviti. Možnost je, da se zadeva zelo prime. Prijela se bo seveda s pomočjo članstva, ne, in udeležencev z različnih krajev. Če se bo prijela, se bo nadaljevala, če se ne bo prijela, bo pač zamrla. Se je že mnogo slovenističnih, slavističnih zadev štrpumknilo, pozabamo pa še ta. A ne? Torej, toliko vam jaz pri tem povedam, niste neposredno udeleženi slovenisti, ampak kot organizatori, kot strokovnjaki, ne kot nekdo, ki mora zdaj s tem nekaj posebnega znati in se izkazovati. To je pa, hvala lepa. Zahvaljujem se kolegici Boži za predstavitev te akcije slovenistične,
Moram reči, ker si že imenovala, ne? Prvo je bilo Beli krajini, ne? Semič, ne? In dejansko, kar je bilo zelo prijetno v knjižnici in kar je bilo najbolj zanimivo, vseh starosti so prišli udeleženci, ne? In potem se je to, bom rekla, sprevrlo v dobrem smislu, sprevrlo eno tako prijetno daljše združenje, srečanje, zelo sproščeno in pogovor. In sem imela občutek, da enostavno bi lahko trajalo tudi, kaj pa vem, 4-5 ur. Ampak smo prej končali. To se pravi, enostavno poskusite treba, ne? Tako kot pravi Boža. Najavljam drugega današnjega referenta, Luko Perneka. Slovenščina v kontekstu kulturne vzgoje pri učencih s posebnimi potrebami. Izvolite. Hvala za povabilo. Moje ime je Luka Pernek, v izobrazbi sem slovenist in pa umetnostni zgodovinar. Zaposlen pa sem na 3. osnovni šoli v Slovenj Gradcu, to je šola za otroke s posebnimi potrebami. V prostem času sem glasbenik, predvsem pevec in kitarist, sinhroniziram risanke, tako da tisti rad zmanjaka, ki ga najbrž nekateri izmed vaših kotov gledajo v soboto in pa v nedeljo na Planet TV, da sem jasno. Tako, začetek bi rad rekel še kakšno besedo na temu mojega poklica. Sem torej zaposlen na posebni šoli. Naša šola izvaja 3 programe. Prvi program je nekako mobilna služba, ki na terenu izvaja dodatno strokovno pomoč, tu so zaposleni predvsem defektologi in pa logopedinja. Potem imamo program, osnovnošolski program z nižjim izobrazbenim standardom. O tem problematiki programa z nižjim izobrazbenim standardom bi se dotaknil mogoče čisto na kratko malo kasneje. Jaz pa sem zaposlen kot varuh in učitelj in delno tudi kot računalnikar na oddelku posebnega programa vzgoje in izobraževanja. Zdaj, mi razdelimo po motnjah naše programe, predvsem ta dva, ki se izvajata na naši šoli. Torej, otroci z lažjo motnjo v duševnem razvoju obiskujejo osnovnošolski program z nižjim izobrazbenim standardom. To je 9-letka z pedagoškim programom. Učenci po 9 letih šolanja se opišejo v srednjo šolo, tako rečeno special program, 2-letni program in po uspešnem zaključenem tem 2-letnem programu se lahko opišejo v tem, kaj v katero poklicno srednjo šolo in nekateri, sicer jih ni veliko, ampak nekateri so celo potem še nadaljevali izobraževanje. V posebnem programu, kjer pa delam jaz, pa so otroci z zmerno težjo in težko motnjo v duševnem razvoju, tako da vam mogoče samo na hitro opišem, tule je ogromno avtistov, otrok z Downovim sindromom, recimo s cerebralno paralizo, to se pravi, imamo tudi govorno in gibalno ovirane otroke. Da se dotaknem tiste problematike, ki sem jo prej omenil, bi vam mogoče povedal eno zgodbico, ki sem jo zadnjič povedal tudi študentom tule na filozofski fakulteti, pa se mi je zdela v bistvu izredno zanimiva, na nek način tudi mogoče malo smešna, zato sem se odločil, da jih povem tudi vam. V okviru podaljšanega bivanja vozim otroke na posebno šolo, kjer posilo, ker pri nas pač nimamo jedilnice in nimamo kuhinje. Tam sem pač v teh 8 letih, kolikor delam na tej šoli, spoznal že kar nekaj kolegov, med drugimi tudi učitelji slovenščine. In tam oni dežurajo občasno in potem se pogovarjamo in večkrat mi to pojavlja, da odkar se izvaja v tolikšni meri tudi DSP na njihovih šolah in učenci, ki imajo delno tudi posebne potrebe, imajo
se poje spremljevalce, recimo, je to za njih kar en tak v procesu kar moteč dejavnik. In ena gospa mi je zadnjič rekla, ker sem razmišljala, da tako težko letos poučujem, ker je treba toliko individualizirati, toliko na različnih nivojih, kriteriji oziroma te standardi se znižujejo in zelo težko delam. Jaz sem razmišljala, da bi če bi mogoče pa naredili en tako delek, kjer bi bili pa ti otroci, ki rabijo prilagojen program, tako nekako združeni. Jaz sem najprej mislil, glede na to, da to gospod poznam, je zelo inteligentna gospa, ne, sem najprej mislil, da se mogoče malo heca, potem sem pa le rekel, a mislim, da je mogoče našo šolo, ki stoji 30 metrov stran od vaše, pa rekel, ne, je rekel, tile otroci, ko jih ti voziš sem k nam, jaz naših otrok ne bi rada etiketirala s tem, da bi bili v razredu z takimi otroki, ki jih vozite vi sem, kot sem prej omenil, so to otroci na vozičkih, so tudi avtisti, ki občasno kričijo, imajo tike in pa otroci z Downovim sindromom in tako naprej. In potem jaz razložim to, kar sem vam razložil prej, ne, da v bistvu mi izvajamo program tudi za otroke, osnovnošolski program z nižjim izobrazbenim standardom, kjer oni normalno končajo 9 let in normalno se lahko vpišejo naprej na srednjo šolo in mi je bilo pač zanimivo, da gospa tega ni vedela. Ne. In mogoče samo da malo pojamram in malo piknem na dušo, vi ste tisti, ki delate na osnovnih šolah in se spopadate tudi s temi problemi, vi ste tisti, ki pomorete k usmerjanju teh otrok in ki se tudi pogovarjate v bistvu starši in meni se zdi prav, da bi bili tudi mi strokovno predost podkovani, da bi vedeli, s čim imamo upravka, kajti mi se potem na šoli ukvarjamo z določenimi posledicami, ko dobimo otroka v naš program prepozno in potem je težko zgraditi samo zavest, ne, pri teh otrok. Pa še mogoče samo en podatek, da zaključim s tem, da ne boste mislili, da vse nasplošno javljam. Pri nas je bilo 9 razredov v tem modelku, zdaj pa imamo 2 razreda, v enem je petorna kombinacija, v enem je pa četorna kombinacija. Tako da, če si lahko vse približno predstavljate, kako tam poteka pouk, praktično je nemogoče. In mogoče samo v tem smislu, ker ne bi rad, da ta naš oddelek NIS izumre in gleda to, da vem, da to ni problem samo pri nas, ampak v celi Sloveniji. Mogoče samo malo v razmislek, kaj ti je. Po mojem, na defektološkem področju, nestrokovnem mnenju, se vidi, da je vse polovica otrok. Z DSP-jem na rednih osnovnih šolah spada v oddelek NIS, pa vse polovica otrok na NIS-u spada v posebni program, tam, kjer pa delam jaz. No, zdaj bi mogoče predstavil še, kako približno izgleda pa pouk slovenščine na posebnem programu. Tako mi se ukvarjamo z, bom rekel, bolj s temeljnimi zadevami, kajti slovenščina, v bistvu kot predmet, pri nas sploh ne obstaja, je del splošne poučenosti, kamor sodi tudi matematika, kamor sodi tudi naravoslovje, orientacija v času, orientacija v prostoru. Moje razmišljanje danes izhaja teoretično iz izhodišč v moji diplomski nalogi, katera nastoje bil literatura in likovna umetnost na prelomu 19. in 20. stoletja kot izhodišče oblikovanja kulturne kompetence. Moj namen je bil raziskati ključne kompetence, ki jih prinaša kurikularna prenova, raziskati načela, s katerimi se izvaja pri pouku slovenščine in likovne umetnosti, raziskati in predstaviti, kako se ta načela uresničujejo v učnih načrtih, učbenikih in v praksi. Pri praktičnem delu sem opravil tudi intervju z učitelji Koroške regije, sicer na srednjih šolah, ne na šolah, na šoli, kjer delam. Naredil sem primer učne priprave in ta intervju in tako dalje, ampak danes bi se mogoče rad osredotočil na praktične primere iz poklica, ki ga opravljam zdaj. Osredotočil sem se na kompetence, izbral sem sporazumevanje v maternem jeziku, rabo interaktivne tehnologije,
medosebne, medkulturne, socialne in državljanske zmožnosti, to se pravi širše socialne zmožnosti in pa največ pozornosti sem posvetil kulturni zavesti. Ugotovil sem, da načela, s katerimi dvigujemo nivo teh kompetenc oziroma jih razvijamo, so predvsem medpredmetno povezovanje in pa timsko delo. Danes bi rad spregovoril o dveh področjih, s katerimi se še posebej ukvarjam na šoli. In sicer pri nas je kar nekaj otrok z motnjo v govoru, zato sem dolgo časa iskal nek program, neko aplikacijo, ki bi na digitalni ravni pomagala tem otrokom, da se nekako izrazijo. Meni pa bi to pomagalo, da pridobim povratno informacijo o tem, kar jih naučim. Zdaj, recimo, če se predstavljate, naši otroci niso samo, recimo, tile specifični, niso samo govorno overani, ampak so tudi kognitivno na nižjem nivoju. In včasih pač zelo težko razumeti, ali oni razumejo. Zato sem po dolgem času iskanja naletel na eno aplikacijo. Predstavo vam bi rad pa predvsem zato, ker je zastonj in deluje na vseh kanzervidnih napravah, ko se pravi tudi na telefonu, zelo dobro pa je, če to uporabljate na tabličnem računalniku. Jaz verjam, da tudi marsikomu bi to razredo lahko prišlo prav tudi na rednih osnovnih šolah ali pa tudi na srednji šoli. Jaz vam tega žal ne morem podrobno predstaviti, zato se tudi nisem odločil za predstavitev na ekranu. Bom pa samo zelo na hitro povedal. Gre za aplikacijo, ki ima gumbke, učitelj lahko ali tudi starš, lahko v sam program dostopa pod šifro, tako da pač otroci tega ne morejo zbrkljati. In mi pač tam določimo neke nadpomenske kategorije s podpomenskimi kategorijami. Program se avtomatsko povezuje z Google slikami, tako da praktično, če recimo damo kar konkreten primer, če se želite predstaviti in narediti kategorijo šport, upišete šport in se avtomatsko poveže beseda z Google Images, tam so vse slike športa, vzamete poljubno sliko in jo podkrepite tudi z svojim glasom. V tem segmentu posnamete svoj glas in rečete šport. Potem pa tvorite podpomensko kategorijo in dodate vse športe, ki jih želite. In recimo en drug primer, zdaj pri nas obravnavamo jesen in ustvaril sem kategorijo jesen z značilnostmi jeseni in potem, ko se z otroki pogovarjamo, če poznajo značilnosti jeseni, lahko tudi otroci zagovorno, motno recimo odgovarjajo z pritiskom na gumbe, kjer je slika, on vidi sliko, lahko prebere besedo, na mesto njega pa spregovori moj glas ali glas starša recimo. To je en program, ki je pač zaston, z drugim programom pa sodelujem z logopedinjami iz rehabilitacijskega centra Soča. Ta program pa je za sloveniste mogoče bolj zanimiv, ker je kompleksnejši, seveda tudi strokovno podkrepljen in sicer imenuje pa se Boardmaker. Deluje na zelo podoben način, samo da so tam besede ločene v besedne vrste in če si predstavljate eno predlogo na slikovni mapi ali na tabličnem računalniku, učenci tam lahko dostopajo do različnih besednih vrstnih tvorjev, tudi več besedne stavke, ki se pravi, gre za malo kompleksnejši način komuniciranja, ampak mora tudi učenec biti na malo višjem kognitivnem nivoju, da to lahko delaš. Jaz konkretno delam s tem programom samo z dvema učencema. Tako, zdaj bi šel še pa na drugo področje, tole malo bolj kulturno. In sicer tu bi omenil, da je ta kompetenca rabe interaktivne tehnologije vide prav za oba področja. In sicer mi smo sodelovali na projektu, ki se imenuje S-Faktor. In če se lahko malo pohvalim, smo na tem projektu tudi
na mednarodni ravni zmagali. In sicer danes sem bila predstavila en video, ki smo ga ustvarili lani. Zmagali pa smo tudi letos, no? Tako da obakrat. Zakaj sem se odločil za lanskega? Odločil sem se zato, ker sem tudi jaz avtor. In sicer sem v pesmi v pravljico Grigorja Viteza z naslovom Zrcalce. Učenci so preko programa, ki ga znamo upravljati, in sicer je to profesionalni program za snemanje, za studijsko snemanje glasbe, so sami zapeli, zaigrali na ksilofone, na frajtonerico in na klavir. V ta video smo vključili tudi simbole slikovne komunikacije, podnapise za gluhe in naglušne. Učenci so na likovnem področju sami izdelali kaširane maske. V procesu predpriprave so po razredih pri urah slovenščine brali pravljico Grigorja Viteza, se učili ljudske plese, ki smo jih vključili v video. Vključili smo nacionalno komponento tako, da smo si od folklornega društva Rej izposodili folklorna oblačila, v katera so bili otroci v video oblečeni. V smislu tega timskega dela in predmetnega povzovanja, o katerem sem prej govoril, mi je uspelo vključiti v projekt celo šolo, se pravi vse učence in pa čisto vse učitelje. Pomagal je likovni pedagog, glasbeni pedagog, vse razredničarke, tako da se mi zdi to kren dosežek že v samem procesu nastajanja in sem na to tudi ponosen. Zdaj pa mogoče vam ta film kar pokažem, da boste videli, o čem govorim. Yeah.
zbirali vsi, srcance medvedjo zdaj steno krasi. Če kdo se od vas v špeku opreta, bilo bi najbolje, da ti ni medveda. Kot sem prej rekel, smo v ta projekt vključili čisto vse učence. Ste videli, so sodelovali in tisti z lažjo motnjo duševnem razvoju in tisti z zmerno težjo in težko motnjo. Našim učencem to ni problem. Zelo radi sodelujejo. Ste videli, imamo šolo v zelo lepem okolju, ker smo praktično to lahko posneli kar pred šolo. No. In to je tudi en velik faktor. Najprej ste ugotovili, da je slovenščina pri nas tako malo zavita v celofan. Hvala lepa. Ja, Luka, čestitam. Ne? Mislim, da je bil odziv dovolj pomenljiv. Ne? Tako da ostalo pa seveda še v razpravi, ki bo sledila. Zdaj napovedujem še kolegico Majo Dolinar. Ja? Strategije za učence slabše bralce pri pouku književnosti. Izvolite. Zdravljeni, vidite se. Zdaj, vključem zunaj mikrofon. Težave z branjem na zelo različnih nivojih. Ne, imamo učence, ki berejo zelo počasi, se zatikajo pri branju, zamenjujejo zloge, spuščajo besede, vrstice, večkrat preberejo že eno misto, se zelo slabo znajdejo v besedilu. In zaradi tega je njihovo razumevanje pri branju seveda zelo okrnjeno, ker enostavno ne zmorejo usmerjati mentalne energije še v razumevanje. Potem imamo učence, ki sicer zelo dobro dekodirajo besede, ampak kljub temu berejo zelo počasi. Pravimo, da njihova tekočnost zelo počasna, zelo slaba in zaradi hitrega propadanja informacij v sprotnem spominu je prav zaradi počasnosti branja okrnjeno tudi branje razumevanje. No, pa imamo učence, ki berejo hitro vse besede, ki jih dobro poznajo, večkrat pa ugotovimo, da je pa ogromno besed, ki jih ne poznajo in zaradi tega slabše razumejo, kar je prebrano, imajo odpor do branja, sami se ga zelo težko lotijo, se poskušajo na vse možne načine izogniti in na ta način še dodatno pravzaprav slabijo svoje besedišče oziroma mu ne dovoljujejo, da bi raslo nekako, kako bi bilo potrebno starostjo in vrstitu. Seveda so bralne težave tudi drugačnih vrst, večkrat gre pa sprav za zelo zoprne kombinacije več težav. No in jaz bi danes
rada predstavila kakšen izmed načinov, kako lahko takim bralcem omogočimo dobro usvajanje ciljev pouka slovenščine, kjer vemo, da ni naš cilj samo, da preberejo, ampak da bralo besedilo dobro razumejo, da ga interpretirajo, da ga povežejo s svojimi izkušnjami, si skratka zgradijo nek svoj besedilni svet. Zdaj, morda bi najprej malo pogledali, od česa je pravzaprav odvisno bralno razumevanje. Kot je že iz teh primerov, ki sem jih prej navedla, razvidno, je najprej seveda sta pomembna zelo dobro usvojeni veščini dekodiranje, se pravi tega prevajanja grafemov foneme, iskanje besede v mentalnem slovarju, ter tekočnost, se pravi hitro in točno branje s pravilnimi poudarki, intonacijami, kjer so razvidne meje med stavki, kjer je razvidno iz učenčevega branja, da ve, kaj, katere besede se družuje v neko besedno zvezo, ki je meja med povedmi in tako naprej. Potem, seveda, najpomembnejši dejavnik pri branju razumevanja je to gotovo besedišče. Poznati moramo 95% besed, če hočemo besedilo ustrezno razumeti. A ne, to je sploh težava vredno pri starejših besedilih, a ne, kjer tudi otroci brez posebnih težav mnogo besed ne razumejo. Zato je treba, sploh pa za te učence, ki imajo več težav branja v razumevanju, besedišču nameniti veliko pozornosti. In sicer v vseh fazah branja, se pravi pred sprejemanjem besedila, med branjem in po branju, naprimer za usvojitev pomena besede je potrebnih približno 10 do 12 različnih srečanj s to besedo. Ta srečanja ali pa, naprimer, vaje za usvajanje besed so lahko različne, od tega, da tvorijo seveda povedi, do naprimer čisto takih slovničnih, kot je spreganje glagolov, sklanjanje samostalnikov, z vsem tem učenci utrjujejo neko besedo. Zdaj, tiste ključne besede, ki so potrebne za razumevanje besedila, seveda treba obravnavati pred branjem. In naše didaktične prognoze, a ne, poskušamo določiti tiste, ki so najpomembnejše za razumevanje, naj jih pa ne bi bilo več kot 5, morda največ 7, ravno zaradi te kapacitete sprotnega spomina. Mogoče, če omenim samo eno takih boljših strategij za usvajanje pomena besed, je morfološka analiza, se pravi, da učence navajamo na to, da poskušajo pogledati, če se v besedi skriva morda še kakšna beseda. A ne, da potem preko teh tvorjenih besed, a ne, ki jih ne poznajo, poskušajo priti do pomena. Potem seveda je pa zelo učinkovito sestavljanje besednih družin, raznih semantičnih map, to je seveda tudi odvisno nekako od časa, ki ga imamo na voljo in količine besed. Te besede, tiste, za katere ocenimo, da je dobro, da postanejo del učenčevega mentalnega slovarja, se pravi ne samo za potrebe tistega branja, je pa treba seveda treba besede za utrjevati tudi po branju v več naslednjih urah. No, izjemno pomembno za razumevanje je tudi predznanje, ki ga ima učenec v neki temi, ki obravnavamo, ki obravnava besedilo, spet je to verjetno več težav pri besedilih, ki so starejša. Nekako je vseeno pomembno, da otroci poznajo tudi neki socialno-zgodovinski kontekst dogajanja v besedilu in predvsem, da znajo predznanje, ki ga že imajo, da znajo aktivirati in ga integrirati med branjem besedila. Tudi za ta namen razvijamo in poučujemo posebne strategije, ne? Da bomo potem kasneje malo pogledali, katere. V književnosti se
seveda srečujemo specifičnimi besedili, ki so zahtevna na posebne načine. In sicer, kar učence z bralnimi težavami ovira, so skladensko zapletena besedila, se pravi besedila, ki vsebujejo skladensko zapletene povedi z veliko urinjenimi stavki, kjer mora učenec sam med branjem ugotoviti, kaj sodi skupaj, katere informacije, kar branje zelo upočasni. Pri tistih manj motiviranih pa enostavno se dogaja to, da take dele besedila ignorirajo, preskočijo, niso pozorni. Druga pomembna lastnost književnih besedil, ki ovira razumevanje, je metaforičnost. Metaforičnost možnost pri učencih z učnimi težavami je po navadi okrnjena tako pri razumevanju, kot pri tvorbi metafora. Sej tudi jasno, če imajo otroci težave že z dobesednimi pomeni besed, težko pol pridejo do tega, da pomislijo še nekakšen besen pomen. Oziroma, ker imajo itak toliko težav z razumevanjem, je to za njih pač še ena besedna zveza, več, ki je ne razumejo. Ne? In sploh ne pomislijo na to, da bi jo lahko razumeli v nekem drugačnem smislu. No, izjemno pomembno dejavnik pri branju, tako kot pri vseh naših dejavnostih v življenju, je seveda motivacija. Motivacija je tista, ki bo nekega slabega bralca, če ga besedilo zanima, pripravlja do tega, da bo ga prebral in ga tudi bolje razumel. In ravno nasprotno. Verjetno je motivacija eden večjih problemov, s katerim se vsi srečujemo v razredu, pri delu z učenci, sploh ki imajo več težav v učenju. No, in motivacija je zelo odvisna od doživljanja enega uspeha, od občutka kompetentnosti, koliko dobro nam uspe opraviti neko nalogo. In ravno zato je dobro, da mi dejavnosti pri pouku oblikujemo na ta način, da se otroci z učnimi težavami, z bralnimi težavami počutijo uspešne, da dokončajo naloge, da razumejo, kar merejo in na ta način upamo, da jim bomo nekako tudi za naprej zviševali bralno motivacijo. Zdaj, kako je pravzaprav prišlo do razvoja razno raznih strategij, postopkov za branje besedil za učenje iz besedil, tako da so enostavno opazovali razlike med dobrimi in slabimi bralci. A nekje natančno so tiste razlike in so ugotovili, da pravzaprav slabši bralci, s tem mislim predvsem slabše razumevalce, ne počnejo vseh tistih dejavnosti, ne vključujejo procesov, ki jih dobri bralci vključujejo nekako nezavedno, avtomatizirano. To je predvsem to, da razmišljamo prej, da se lotimo branja, da predvidevamo, o čem bomo brali, da spremljamo svoje razumevanje, da ko ugotovimo, da nečesa ne razumemo, se vrnemo vrstico, dve, morda odstavek nazaj, ali pa potem čakamo, če nam bo naslednje besedilo nekaj razjasno. Ne? Enostavno teh postopkov slabši pravci, razumevalci ne uporabljajo. Zaradi slabše motivacije, lahko zato, ker enostavno zaradi težav z drugimi sestavinami branega razumevanja, kot je dekodiranje, tekočnost, besednjak, enostavno nimajo več dovolj mentalne energije, dovolj virov, da bi se še ukvarjali, na primer, s spremljanjem razumevanja. Potem tudi dobri bralci pobranijo, nekaj razmišljamo o tem, kaj smo prebrali, se sprašujemo, kaj je nekaj pomenilo, si oblikujemo tudi že med branjem podobe o kraju dogajanja, času dogajanja, osebnih odnosih, v zročnih zvezah in podobno. Branje strategije nekako delimo na tiste, ki se uporabljajo ali pa ki jih izvajamo pred začetkom branja, med branjem in po branju. Tiste pred začetkom branja so namenjeni predvsem aktiviranju predznanja in ustvarjanju napovedi, kaj se bo v besedilu dogajalo.
Naprimer, ena taka strategija je vodnik pričakovanj, ki jo lahko uporabimo tudi kot vodno motivacijo. Ta konkretno je za zgodbo desetniki Klop Polifem. In sicer so navedene neke določene trditve, ki so povezane ali z vsebino ali s poročilom zgodbe. Otrok trditev pred branjem prebere in samo označi, ali se z njo strinja ali se ne strinja. Ne? In te trditve ga že malo napotijo na to, kaj se v tem zgodbi dogaja, oziroma o čem v tem ne biti govora. In po branju, ali pa celo v tem primeru po nekaj še po tistem drugem branju obravnavi, pa spet preverijo, pa se še zmeraj s temi trditvami strinjajo ali ne in zakaj. Ne? Kaj tisto v zgodbi je bilo, da potrjuje njihovo strinjanje oziroma da so spremenili svoje mnenje. Potem za spremljanje razumevanja med branjem je dobro, če imajo otroci, ki imajo s tem več težav, kakšne opomnike, kartončke, kartice z navodili, kaj narediti, če se zgubijo v besedilu, če ne vejo več, o čem berejo, ne? Da se naprimer vrnejo za kakšen odstavek nazaj. Kaj narediti, če naletijo na besedo, ki je ne razumejo? Ne? Lahko jih učimo, oziroma dobro je, da jih učimo strategiji, kako določati pomen besed med branjem. Ne? Ko nimamo na voljo tam neke osebe, ki jo lahko vprašamo, ne? Se pravi, iz konteksta, iz sopomenk, ki jih najdejo v besedilu, iz protipomenk in podobno. No, seveda, ker naš cilj pri pouku književnosti ni samo to, da preberemo besedilo, ampak da s tem besedilom potem tudi nekaj naredimo, ne? Da razumemo posamezne sestavine, jih povežemo med sabo, izluščimo kakšna sporočila, vzročne odnose, motivacije za ravnanje oseb in podobno. Spet so to dejavnosti ali pa cilji, ki jih otroci z učnimi težavami, z branjimi težavami posebej, stežka sami dosežejo, zato jim spet lahko pomagamo s tem, da jih usmerjamo. Naprimer, ena izmed velikih težav pri otrocih z branjimi težavami je, da po branju ne usvojijo niti te osnovne strukture zgodbe. Nekaj, kar se mogoče nam zdi samo po sebi umevno, se pravi, ne znajo navesti književnih oseb, kje se je dogajalo, kaj se je dogajalo, kako se je zgodba razpletla in pri določanju teh sestavin jim pomaga ena strategija, ki se imenuje izdelava načrta zgodbe. Ta je pripoznana z raziskavami kot najbolj učinkovita za to. Zakaj pravzaprav gre? To so čisto grafični prikazi osnovnih sestavin zgodbe, tako da jih ima potem učenec nekako pred sabo. Ne? To je lahko narejeno na zelo različne načine. Če mi to malo pogooglamo, vidimo razno in razno umetelne take vzorce in načrte, ampak lahko je to pravzaprav čisto v obliki navadnega miselnega vzorca. Tu imam neke primere, čisto sem poslikala iz razreda včasih. In sicer sama delam to skozi ključne besede, zato ker pač te ključne besede so zelo uporabne tudi pri kakšnih neumetnostnih besedilih. In učimo jih te strukture zato, da jih lahko uporabljajo tudi sami. In tak miselni vzorec, prazen, samo s ključnimi besedami, si oni napišejo že pred prvim branjem, oziroma pred prvim poslušanjem, spet zato, da se nekako pripravijo na zgodbo in so potem bolj pozorni na te posamezne elemente, ker tudi nekako vedo, da bo treba potem po poslušanju ali branju kaj o tem povedati. In ko z učenci to nekako sistematično delamo, ne vem, jaz pa začnem samo v šestem razredu,
se zelo na to navadijo in potem že sami rišejo te miselne vzorce, si z njimi pomagajo tudi ljudje pri izdelavi domačega branja. Zdaj tako, pri učenju strategij je izjemno pomembno, da je učitelj tisti, oziroma učiteljica, ki najprej razloži strategijo, čisto še brez primerov, a ne, čemu je namenjena, korist te strategije. In potem vse prve primere sama učiteljica modelira, predtem uporablja razmišljanje na glas, proba, ne, vse korake, ki se nam zdijo samo po sebi umevne, za učence so pa težavne, upovedati na glas. Ne? Kaj točno je naredila, kje je našla kakšen podatek. Moram reči, da če imate možnost, so zelo koristne za te učence tele pametne table, kjer imamo mi besedilo pred sabo in res lahko točno pokažemo, kje je kaj, ali si točno lahko označijo v besedilu. Tako da čim manj težav s tem znajdenjem po besedilu. No, en primer, naprimer, eden izmed ciljev je seveda oblikovanje domišljijsko-čutne predstave književne osebe, ki naj bi učenec sintetiziral iz posameznih besedilnih signalov. Seveda učenci sami po sebi, sploh tisti se, kot pravim, slabši bralci, ne vedo, z katerih besedilnih signalov, kaj je tisto, ne, na kaj morajo biti pozorni. In obstaja ena taka pač strategija, to je po profesorici Pečjak uporabljena. Verjetno ste prepoznali, da gre za Matildo oziroma Vološkarco, strašno. In tukaj res otroke navajamo točno, sistematično, kaj je tisto, kar nam da neko informacijo o književni osebi med branjem. Ne? Kaj počne, kaj čuti, kaj vidi, kaj drugi v njej povedo. To izpisujemo, spet seveda najprej učitelj modelira, potem delamo skupaj, potem pa kakšno komponento pa naredijo učenci sami s tem, da stalno preverjamo rezultate in podpiramo tam, kjer gre težje. No, ampak seveda je treba potem to tudi strniti. Ne? Problem je tudi, da ne sme ostati nekje samo pri miselnem vzorcu. Učencem je treba pomagati, da informacije iz miselnega vzorca povzamejo v besedilo. Tega sami samostojno v glavnem niso zmožni. In to je en tak krasnih načinov, ne? Ali pa takih enostavnih načinov, da lahko to delajo na dobre samostojen način. Vidim, da se moj čas že počasi izteka, pa bi vse eno, no, počel odpore. Teh strategij je vrsta. Zdaj, ene so bolj podprte z dokazi o učinkovitosti, druge manj, da zbiramo tiste, ki so res, raziskave pokazale, da so učinkovite za otroke z učnimi težavami. Jaz sem pravzaprav tiste najbolj učinkovite, kot je načrt zgodbe predstavlja. Poudarila bi tukaj še enkrat na postavljanje vprašanj, na spraševanje učencev in tega, da učimo tudi učence postavljati spraševanje. Pri tem branju v glas, pri branju v razredu, je pametno, da se po odstavkih ustavljamo in učence sprašujemo o tem, kaj se je dogajalo. In tudi njih naučimo to, da drugim postavljajo vprašanja. To zelo radi tudi počnejo. Morda bi pa samo zaključila s tistim, kar je verjetno tudi zelo problematično pri učenci s branjimi težavami, to je domače branje. Jaz namreč, k nam pridejo učenci v 6., 7., 8., 9. razred včasih, imam precej slabe izkušnje s tem, veliko jih sploh ni delalo domačih branj. Jaz moram reči, da knjige, ki so nekako predpisane, ki se ponavadi berejo, so neustreze za branje razvoj učencev z učnimi težavami. So enostavno prezahtevne. In tukaj res priporočam individualizacijo. Da skupaj z otrokom izberemo knjigo prvič, ki mu bo zanimiva, kajti interes je največji motivator.
In drugič, da zberemo knjigo, ki je tudi po zahtevnosti primerna nekemu branjemu razvoju, se pravi po besedišču, po kompleksnosti povedi. In potem, da imamo mogoče še vključene ilustracije, potem tudi po obsegu, zelo so občutljivi na obseg, ne, to je tisto, kar prvo pogledajo, koliko je stran. Tudi po tisku naj bo primerna, naj bodo tudi čim večje črke, te starejše izdaje slovenskih klasikov. Mislim, da so skoraj da ne delite za take učence. Zahvali, da bi se vam za pozornost in vam želela čim bolj uspešno in čakovito delo z mladimi bravci. Smo zelo disciplinirani, glede časa tudi, zato nam je ostalo cele pol ure za razpravo. Če dovolite, bi pa jaz vseeno povabila, če so za to seveda referente, vse tri, da se bomo malo bolje videli, ne, da ne bo zadrege. Če se kar tukaj mogoče prijeta še ostala Boža pa Luka pa Maja sem, pa bomo potem lažje verjetno takole karkoli vprašali. Zagotovo so bile predstavljene zelo posebne prakse, vsaka je po svoje posebna. Ne? Torej, to so, priznamo, ne? To niso navadne okoliščine, vsaka je res bila tukaj, dobro, Boža je predstavljala pač nekaj čisto kot akcijskega, ampak ostala dva mlada kolega pa dejansko prakse, ki so vsaka po svoje posebne. Ne? V šolah, tako da prosim za vprašanja ali komentarje, karkoli, prosim. Preden vprašate, jaz mogoče sam še izkoristil. Kasneje sem še napadil, da ste se nekateri nasosovali, pa bi mogoče bilo dobro, da bi dal vseeno par slik na projektor, zato še sam enkrat spodobim, če koga zanima, tisti prvi program, o katerem sem govoril, ja, se imenuje JABTADK, se pravi Jab Talk. To se najde na Google Play ali trgovina Play, to imate pač v vseh teh pametnih telefonih, tako naložite na telefon, na tablico. Drugi program pa bi mogoče bilo dobro, da povem, da je učljiv. To se pravi, bi bilo dobro, da to nabavi, pa se obračujem. Vaša inštitucija, kaj ti stane, odvisno, katero zahtevnost bi želeli, tam med 300 in 1000 evrov. Tale boardmaker že ima določen nabor slik, tu se ne more povezovati z Google Images, da bi nam podali svojo sliko. Kot pričetok lahko tudi recimo fotografirate določeno stvar in jo vnesete. Tukaj pa je določen nabor slik, ampak je kar širok. Je pa res, da morate čisto vse delati v angleščini, pa potem zbrisati angleško besedo, pa napisati slovenščino, mislim slovensko. En čas so bile težave z študniki, zdaj pa mislim, da se je že tudi bilo da. Ja, sej, mogoče lahko zelo pogledamo, koliko stane. Na Dolitik sem pa našel tudi eno stvar, ko se zdaj ne spomnim, kako se reče na, se pravi, na teh iOS sistemih za Apple, ampak ta je tudi plačljiva, ampak ta je pa dost svojo nekje, no. To so v bistvu različni paketi.